Ali lahko ta del tega meseca januarja vpliva na te? Ja, zelo je pomembno, da prisluhneš tej video vsebini, kajti danes bi ti rada povedala, da ponovno vstopamo v zanimive energije. Zakaj? Zaradi tega, ker ga imamo ponovno. Juhuhu, retrogradni Merkur je tukaj, a ne? Retrogradni Merkur, mislim, da ni glih nekaj, kar bi rabili na večje predstavljati, pa vendarle mu namenimo kanček pozornosti, kajti ravno to gibanje planeta je tisto, ki to vedno zahteva, kaj ne? Retrogradno gibanje planeta Merkurja vedno vpliva na Zemljo in na njene prebivalce. In v tem primeru smo te prebivalci mi. Kaj to pomeni? To pomeni, da smo absolutno v teh obdobjih veliko bolj komunikacijsko občutljivi, veliko bolj razdražljivi, hitreje se lahko spremo in dostikrat je občutek, da probaš narediti 2 koraka nazaj, imaš pa občutek, da greš 3 korake nazaj. Zdaj pa se to leto nekako tako postavili, da bo retrogradni Merkur se začel ravno v obdobju, pred katerim številni psihologi, pa še marsikdo na tem svetu, nekako svarijo pred v bistvu najbolj depresivnim delom leta. Zakaj recimo velja torej ta del leta, torej, oziroma ta del meseca, ne, torej tretji vikend v januarju, zakaj nekako velja za najbolj depresivno obdobje celega leta, pa ti bom povedala zakaj, ker so bile v bistvu neke psihološke raziskave narejene. Je bilo znano, da ljudje dostikrat popadajo v občutke depresije zaradi tega, ker decembra se veliko dogaja, veliko se ljudje družijo, veliko je neke komunikacije, potem se januarja vse to bolj ugasne, pa bolj nastopi občutek osamljenosti in zaradi tega, ker dostikrat januarja v tem delu ogromno novoletnih zaobljub pade. O tem sem govorila o novoletnih zaobljubah v eni izmed prejšnjih vsebin, ko ti res predlagam mogoče, da to najdeš, zaradi tega, ker se splača, da to najdeš, zaradi tega, da mogoče namesto novoletnih zaobljub narediš neke energijske zaveze, s katerimi ti bo dejansko lažje. Ampak ko ljudje imajo občutek, da ko so toliko računali na neko novo leto, da se bo kup enih stvari spremenili, pa če imajo pol občutek, da se stvari pa niso čisto spremenile, to nekako v 3. tednu januarja pride do tega občutka, a se bo vse isto, kakor je bilo lani, ne? In jaz sem ti naredila tule, vidiš, imaš zraven mene, imaš en tak kratek test, da vidimo, ali imaš predispozicije, da bo nekako ne preveč pozitivno vplivu na tebe, torej retrogradni Merkur in ta del januarja. Tako da dajva si ta test pogledati skupaj, torej naredva en test, zaradi tega, da vkolikor dobiva odgovore, ki te bojo probali opozoriti, da pa si energijsko res občutljiva, da te jaz lahko usmerim k rešitvam, kako si pomagati za to, da ne bo retrogradni Merkur definitivno en tak godrnjavi stric in zato, da ne bo ta del leta na tebe manifestacijsko kakorkoli negativno vplivu, zaradi tega, ker pa želiš, da na tebe, še vedno smo v eni veliki manifestacijski točki, kjer energijo celega leta postavljamo in ti definitivno želiš imeti dobro točko in hočeš biti na dobri poziciji. Tako pripravila sem ti 8 vprašanj, pogledaj skupaj, okej? Pa si lahko sproti ali v glavi kljukaš, ali na prste šteješ, ali kakorkoli že, a ne? Kako bomo vedeli, ali ta del januarja pa retrogradni Merkur bosta vplivala na te? Ali se odzivaš na Luno ali premike planetov? Da ali ne? Okay? Torej, odkljuki, ali je odgovor da, ali je odgovor ne. Okay? Ali si, recimo, vedno, ko so te premiki planetov ali pa je polna Luna, a se ti kakorkoli odzoveš? Ja? Ali je vse isto, kakor, recimo, če teh premikov ni? Ali si že prekršila kakšno novoletno zaobljubo? To me zanima. Da ali ne? Okay? Ali čutiš več slabe volje kot decembra? Da ali ne? Te vreme veseli ali mori? To je še ena stvar, ki so psihologi ugotovili, da januar ima te dolge noči in da dosti ljudi čutijo pol zaradi tega pomanjkanja sončne energije, malo več depresije. So odnosi boljši kot v letu 2021, a so slabši, a so boljši, tako da odkljuki.
Ali več meditiraš kot v letu 2021, manj ali več, okay. So finance bolj stabilne, manj ali bolj stabilne in ali se telo počuti bolje kot decembra ali se počuti slabše kot decembra. Kaj praviš, kako se telo počuti, a ne? Zdaj pa tako ti bom rekla, ko imaš svoje odgovore, tako da če rabiš tole še mečkan več časa, hitro stavi video vsebino, okay? Potem pa, ko imaš svoje odgovore, ti bom takole rekla. Vkolikor imaš torej tukaj, ja, torej v tejle, ki sem zdajle narisala tole puščico, to pomeni, če tukaj klukaš da, pa mori, pa slabši, pa tako naprej, pomeni, da ta del januarja definitivno na tebe lahko vpliva zelo energijsko in je treba manifestacijsko paziti. Vsi oni, ki ste tukaj, torej recimo, da je to A, pa da je to B stolpec, oni, ki ste B odklukali, samo skrbite za to, da delate dosti meditacij za manifestiranje, vi ste na dobri poziciji, ste v bistvu na dobri točki in to je vse ok. Oni, ki imate pa A, to pomeni, da imate A stolpec, vi morate pa paziti, vi morate pa energijsko paziti, to pomeni, da se v stale test nekako opozarja, da boste bolj energijsko občutljivi, kar pomeni, da boste mogli z vsemi konji, ki jih imate, mečkam bolj zadevo podpreti, ok? Za vas pa definitivno priporočam veliko več meditacije, to je treba paziti. Tako, poglejte si, pri nas smo za februarja za ta namen pripravili točno take meditacije. Varnost, zaupanje, očiščenje od strahu in tako naprej. Skratka, same lepe meditacije in jaz in Mihael bova imela res čudovite meditacije na to temo. Hkrati bi vam pa predlagala, da pazite na kakršnekoli sugestije, da si dovedete dovolj tudi energijskih terapij pa tako naprej, zato da boste, pomlad bo tukaj manifestacijsko spet zelo pomembna, da boste šli tja manifestacijsko nepoškodovanja, ne. Za te namene sem se jaz tudi odločila, da vas podprem, tako da lahko si pogledate, imate dogodke, dan angelskih terapij, imate 5.2. pa 29.1. šola samohipnoze za pozitivne sugestije, kako se naučiš teh vaj, pa tako naprej, zato da energije ne negativno vplivajo na tebe in na vse te dogodke smo dali naše ponovoletno darilo, imate več kot 20% popusta in se resnično splača, da si tukaj nekaj privoščite za sebe. Karkoli boste zbrali pa, izberite neke energijske metode, izberite nekaj, dostikrat, če se počutite apatični, jaz vidim ljudi, ki naredijo majhno napako in veste, kako ta napaka izgleda tako, da rečejo, jaz sem pa toliko brez volja, pa toliko sem utrujena, pa toliko sem izmučen, da jaz nimam, enostavno ne zberem voljo za meditacijo. Ampak meditacija je tista, ki te polni in če ti ne zbereš niti volje, tebi energija še bolj usiha, kakor če bi takrat zbral voljo, pa se napolnil z meditacijo. Ne si tega dovolj, ker se pol recimo v meditacijo, pa recimo te duhovne tehnike veliko težje vrniti, razumeš? Boljše je, če veš, da si energijsko občutljiv, pa si zdaj to videla, da to narediš že na začetku. Res mi zaupite na to besedo, zato ker meditacija ni nekaj, ki jo delaš, ki je tebi dober, pa ki ti nič ne fali. Ona je dobesedno energijsko orodje, energijska terapija, je energijska pomoč. To sem pri parih ljudeh zdaj že slišala in se mi zdaj zelo pametno, da vas opozorim, da tega ne početi, zato ker boste ravno tisto orodje, ki bi vas iz tega spravili ven, vse to, kar tukaj piše, ga boste v bistvu zanemarili, kar si pa za vas ne želimo, ne. Tako da zdaj smo ugotovili, majčkeno smo vas pripravili, majčkeno smo ugotovili, torej, a si A skupina, kaj moraš ti delati, in če si B skupina in je vse ok, kako pa manifestacijsko podpri. Vi pa pejte pol na cilje, želje, meditacije za manifestiranje pa tako naprej. Skratka, vi imate pa pot očiščeno in ste pripravljeni, da greste. Tako zdaj sem poskrbela in za ene in za druge in sem poskrbela, da se v retrogradnem Merkurju ve, kaj se dela, zato pa, da bo za vas maksimalno uspešno, jaz sem dala orodje, zdaj ste pa na vrsti vi. Karkoli vam lahko duhovni atelje, potovanje duše pomaga, si definitivno poglejte, v vsakem primeru pa poskrbite, da boste prišli ven kot zmagovalci. In jaz vam vsem to definitivno želim. Skratka, eno čudovito obdobje, naj bo prelep, še tale preostanek januarja vam želim in do naslednje video vsebine vas vse skupaj lepo pozdravljam. Čau!